Spoštovani, lepo pozdravljeni. Za začetek bi kar k besedi povabila gospoda Jožeta Leskovca, predsednika območnega odbora Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve Logatec. Spoštovani svojci umrlih v vojni za Slovenijo, dame in gospodje, ki ste se danes zbrali na tem kraju spomina na umrla vojaka teritorialne obrambe Antona Žakelj in Miroslava Mork. Dovolite mi, da najprej pozdravim našega današnjega visokega gosta, predsednika Državnega sveta, gospoda Alojza Kovšca. Veseli smo, da ste se odzvali našemu povabilu, vaša prisotnost nam veliko pomeni. Med nami pozdravljam župana občine Logatec, gospoda Berta Menart. Predstavnike Združenja vojnih invalidov in svojcev umrlih, gospoda Dragota Kopričina. Predstavnike Združenja VSO Slovenije, predstavnike političnih strank, praporščake veteranskih organizacij, Združenje VSO, Združenje vojnih veteranov Slovenije in Združenje svojcev padlih in invalidov vojne 91. Pozdravljam gospoda župnika, župnije Šentrupert, Jaka Trček. In župnika Janeza Kompareta. Lepo pozdravljam. 28 let je minilo od tragičnega dogodka, kateremu sem bil priča. Vem, kako je bilo, ker vem, lahko govorim. Govorim pa, da bi drugi spoznali. Govorim, da spomin ne zbledi. Govorim, da resnica ne podleže lažem iz ust tistih, ki niso bili priče. Ali tistih, ki so upali, da zima premaga pomlad. Vem, da v tistih dneh slovenske pomladi ni šlo zgolj za samostojno Slovenijo, pomlad se je prebudila po dolgih letih zime. Berlinski zid ni padel, da bi se nemški narod združil. Padel je, ker je del države prekrival led in led se je začel topiti. Voda iz ledenika pa ni bilo moč več ustaviti. Združitev je le posledica pomladnega segrevanja. Kdaj se bosta združili Severna in Južna Koreja? Takrat, ko se bo led na severu stopil. Ne vem, kako bi se končalo, če bi vsi jugoslovanski narodi hkrati doživeli svojo pomlad. Ali bi v takih razmerah bila samostojnost tako samoumevna? Vojna za Slovenijo ni bila vojna med Slovenijo in Srbijo ali katerokoli drugo danes neodvisno državo. Vojna je bila med demokrati slovenske pomladi in zaledenelo totalitarno oblastjo, ki jo je zastopala takratna JLA s krvavim simbolom revolucije. Zato vem, da slovenska teritorialna obramba ni stara 50 let. Zato vem, da častilci krvavega simbola revolucijo niso vredni žrtve mladih fantov, ki so vedeli, zakaj so se odzvali klicu domovine. Vem, kdo je zmagal v vojni za Slovenijo. In vem, da nihče od zajetih pripadnikov JLA ni končal v kraških breznih. Nisem pa prepričan, da bi vam danes govoril, če bi se vojna sreča obrnila drugače. Dogajanje v Srebrenici moje dvome samo potrjuje. Kristjani se leto za letom spominjamo Kristusovega trpljenja na križu in njegove zmage nad smrtjo. Tudi Slovenci kot narod in vsi državljani Slovenije se moramo nenehno spominjati težkih in lepih dogodkov naše zgodovine. Naj bo to naše vsakoletno srečanje en delček prispevka v skupno prizadevanje za ohranitev spomina, ki so preko trpljenja in smrti dali temelj naši ljubi Sloveniji.
Bog živi Slovenijo.